Maja, živijo, kako si kaj od 1 do 10? 9 pa pol. Zakaj? Jutri je moj rojsten dan. Ko boš stara? 12. Boš kaj praznovala? Kako se praznuje 12. rojstni dan? Potem čez en mesec bomo naredili pravo žurko. Kako to misliš pravo žurko? Kakšna pa bo ta prava žurka? Ti si 12. Ja, več ljudi, več sladkari. Ok. Pa več suka, ne? Pa več znarja. Je že začela, jaz jo ful razumem, vse pravo. Ona je rekla, jem organizirala veliko žurko, samo nam dnara pobrala dosti. Tako se to dela, bravo! Super. Zato se tudi ženijo, eni pa povabijo tudi ne stare tete, koji življenju niso bili sam da dnar dajo na mizo. Ti povabiš staro Jožefo, ona itak spije deci vina, da ti pa 100 €. To ti tako nehaj. Se to dela! Šao doma!